Pravlični kotiček z Diano na Timi Kids TV. Dober večer, otroci. Čas je za pravljico. Udobno se namestite, zaprite oči in uživajte v pravličnem popotovanju. Pravlična meditacija. Zvezdne sanje. Dan tiho ugaša. Sončne zvezde prižigajo noč. Prelestni polmesec že pleše na nebu. Vabite v mehki svet sanj. Le mirno zapri oči, da prelestni polmesec lestev z neba spusti. Zlata je in se blešči, zaupaj mu, obišči ga, skupaj v noč odplešita. Po zlati lestvi se povzpni, z globokimi vdihi in globokimi izdihi. Globoko vdihni in globoko izdihni. Vdihni in izdihni. Dviguj se višje in višje. Še vdihni in še izdihni. Vdihni in izdihni. Na vrhu si, na vrhu neba, na vrhu sveta, med zvezdami. Sijoče nebo te nežno objame, prelestni polmesec pa te vzame v toplo naročje. Ob milem prepevanju sončnih zvezd in sestrice lune lahkotno odplešeta v tiho noč. Zvezdni ples vaju ponese na bližnji oblaček. Snežno bel je in puhast. Žalost na žalost po njem se potika in se sreči izmika. Oblaček posrkajo vase, z veseljem stopi. Ko v tiho noč jo izpusti, te sreča srečna sreča. Radostna je, vsa žareča. V srečni sreči s prelestnim polmesecem se spet zavrtita. Med zvezdami se zaiskri, puhast oblaček pa barvo spremeni. Bel, puhast oblaček se v modro obarva. Prestrašen in plašen pleše med dežnimi kapljicami. Mehke so, mirne. Tiho padajo in objemajo prestrašen strah. Na te lepijo zvezdni prah. Ta prah te varuje, s pogumnim pogumom posuje. V pogumnem pogumu s prelestnim polmesecem se spet zavrtita. Med zvezdami se zaiskri. Puhast oblaček pa barvo spremeni. Moder oblaček se v zeleno obarva. V prepirljivem oblačku snopi svetlobe se divje vrtijo. Jezno jezo odnašajo, zamerljive zamere ugašajo. Se jeza razblinja, svetlobna nevihta že se umirja. Na tvojih laseh zacvetijo sončne zvezde. Sočutno dišijo, prijazno šelestijo. V prijaznem razcvetu s prelestnim polmesecem se spet zavrtita. Med zvezdami se zaiskri, puhast oblaček pa barvo spremeni. Zelen oblaček se v rdečo obarva.
On nosi obliko srca, hvaležno se smeje, prikupno čeblja. Če se z njim družiš, z ljubeznijo se okužiš. Zaljubiš se vase, v sonce, cvetlice in ptice. Te radost na radost oblije, v srečo ljubečo zavije. V ljubeči sreči s prelestnim polmesecem se spet zavrtita. Med zvezdami se zaiskri, puhast oblaček pa barvo spremeni. Rdeč oblaček se v rumeno obarva. Igrivo je razigran, daleč od tega, da bi bil zaspan. Le sončna zvezdica, ki na njem živi, prav mirno spi. Sredi vesolja sladko sanja, v snu ti zlato preprogo poklanja. Lebdeča preproga, lahkotna, sproščena, odnaša te v spanje. Letiš med svoje sanjave oblačke, zdaj so sproščeni, kot puhaste mačke. Topel šal ti se šijejo, sončnimi zvezdami vanj te ovijejo. Sreča ljubeča, smejočo odejo, te varno pokrije, zvezdnimi sanjami sladko te oblije. Sončna zvezdica že spi, prelestni polmesec zapira oči. Sestrica Luna tone v sanje, še tebe počaka, da skupaj zaplujete vanje. Vse zvezde in sonce in luna pazijo nate. Življenje je tvoje, ni te strah. Čuvate zlati zvezdni prah. Objem, poljubček in lahko noč. Thank you.